Kisik lah. Pusut. Ah, kisik ke lah. Jadi mah pusut. Ne. Ne. Zakaj ne? Pač nisem. Če kar teče, ti si še kar na istom mestu. Ja, verjetno to pomeni dom. Verjetno. Zakaj to fucking ne delate bedno? Stop! Zakaj sem bila tako jezna? Da postaneš tako jezna samo zato, ker ne moreš ustaviti časa, a?